Zelo spoštovani gospod Filip Kruse, vi ste znan švicarski odvetnik in velik borec za temeljne človekove pravice in svoboščine v vaši deželi v Švici, po Evropi in v svetu. Sodelujete na področju človekovih pravic tudi z evropskimi parlamentarci in skupaj z njimi bijete boj za vse nas. Zelo smo počaščeni, da smo vas preko naše iniciative slovenskih odvetnikov in pravnikov dobili na našo televizijo za pogovor. Hvala vam, da ste se odzvali. Prav prisrčno pozdravljeni. Tudi jaz se vam prisrčno zahvaljujem za vabilo in se zahvaljujem, da lahko govorimo o tako pomembnih temah. Vaša dejavnost in ime je posebej stopilo v javnost, ko ste organiziral zelo odmevno, dobro pripravljeno tiskovno konferenco, ki so se je udeležili vsi najpomembnejši švicarski mediji in o tem obširno poročali. Gre za obširno kazensko ovadbo, ki ste jo svojo ekipo, timom, vložili proti takratnemu ministru in predsedniku vlade, Elenu Bersetu in nekaterim zdravnikom. Na konferenci so spregovorile tudi žrtve genske terapije in različni svetovno znani strokovnjaki. Ali ste zadovoljni z odzivom tiskovne konference? Danke für die Frage. Zuerst möchte ich korrigieren, diese Strafanzeige Hvala za vprašanje. Najprej bi rad nekaj popravil. Ta kazenska ovadba ni vložena zoper predsednika vlade, temveč zoper najvišji švicarski organ za registracijo zdravil Swiss Medic. Ich bin mit der Medienkonferenz S konferenco za medije sem zelo zadovoljen. Za odvetniško pisarno je nenavadno, da bi gostila konferenco za medije, ampak to smo storili. To kazensko ovadbo smo torej vložili že 14. julija 2022. Je zelo obsežna, kot ste pravilno povedali, in proti državnemu švicarskemu organu za registracijo zdravil z namenom, da se te tvegane snovi, ki temeljijo na novi tehnologiji mRNA in imajo gensko manipulativni učinek, umaknejo s trga, ker smo uspeli dokazati, da je s temi snovmi povezanih več tveganj kot koristi. In ker od državnega tožilstva še nismo slišali odgovora, smo se šele septembra ali oktobra odločili, da bomo javno podali kazensko ovadbo, da bi javnost prek medijev obvestili o nevarnosti teh snovi. Kajti le tisti, ki so v celoti obveščeni o resnični naravi teh snovi in tudi o dejanskih vidikih tveganja, se lahko zares pravilno in odgovorno odločijo za svoje zdravje. In da, z medijsko konferenco smo zadovoljni. Kot ste dejali, so bili navzoči vsi pomembni predstavniki švicarskih medijev. K sreči so o tej medijski konferenci in njeni vsebini poročali tudi precej neutralno in z dejstvi. To je namreč najtežje v tej celotni fazi pandemije, da mediji sploh spregovorijo o drugačnih izjavah ali zaključkih, vsebini in pogledih, kot o njih poroča vlada. Kot vemo, nimamo niti prave razprave, zato smo lahko zadovoljni s to medijsko konferenco in odzivom na njo. Nam lahko poveste nekaj o sami tožbi? Zakaj ste se odločili, da pripravite in vložite tožbo? In kaj so njeni glavni poudarki? Z veseljem. Kazensko ovadbo smo utemeljili na švicarskem zakonu o zdravilih.
Zdaj obstajajo določeni standardi, ki opredeljujejo dolžnost skrbnega ravnanja najvišjega nadzornega organa, Swiss Medica. Glede na dolžnost skrbnega ravnanja v skladu z zakonom o zdravilih, pa po našem mnenju, najprej seveda velja domneva nedolžnosti. Po našem mnenju in po več kot enoletni preiskavi pa je Swiss Medic kršil kazenske določbe zakona o zdravilih na treh področjih. Prvič, Swiss Medic je odobril snovi, nove snovi, ki ne izpolnjujejo minimalnih zahtev glede učinkovitosti in varnosti, kar je imelo škodljive učinke na prebivalstvo. Schädigenden Wirkung im Resultat für die Bevölkerung. Zweitens, Drugič, Swiss Medic javnosti ni sporočil resnice o učinkovitosti in tveganjih teh snovi in je javnost celo aktivno zavajal, na primer ob prvi odobritvi zdravila Pfizer BioNTech. In bezug auf die Wirksamkeit und in bezug auf die Risiken, den Menschen kommuniziert. Sogar aktiv getäuscht, wie zum Beispiel na domači strani še vedno piše, da je bilo to cepivo, ki je bilo edino na svetu odobreno v Švici, odobreno v okviru ustreznega postopka. To je laž. Se postopek ni bil običajen postopek. Bil je zelo pospešeno in brez poznavanja kakršnih koli dokazov o učinkovitosti in varnosti sprejet. Ohne Kenntnis irgendeiner Evidenz in Bezug auf die Wirksamkeit und die Sicherheit. Und der dritte Punkt, tretja točka, ki jo očitamo podjetju Swiss Medic, pa je, da ni začelo organizirati zadostnega spremljanja izdelkov, nekakšnega nadzora uspešnosti, ki se strokovno imenuje farmakovigilanca. Večje kot je tveganje, povezano z zdravilom, bolj natančno je treba spremljati poskuse in hitreje se je treba odzvati, če učinki niso v skladu s pričakovanji. Ta sistem farmakovigilance je povsem pasiven sistem, se deluje odvisno od tega, ali se zdravniku to zdi potrebno ali ne. Zdaj vemo, da zdravniki ne prijavijo 90% vseh možnih poškodb zaradi cepljenja. To vemo od številnih žrtev, ki so nam povedali, da so hodili od zdravnika do zdravnika, ne da bi pristojni zdravniki razmišljali o prijavi, ki bi jo po zakonu morali vložiti. Zato je odgovoren tudi Swiss Medic, ki je še danes pasiven in si ne prizadeva dovolj, da bi vzpostavil učinkovit sistem poročanja. Vse te tri točke kažejo na nedopustna ravnanja. Prvič, nezakonita podelitev dovoljenja, drugič, stalno dezinformiranje javnosti in tretjič, pomankanje farmakovigilance, to je nadzora nad zdravili. Gre za resne obtožbe, ki so s tem organom povezane že dlje časa, več kot 2 leti, in so navedene na zelo konkreten način. Mi nimamo le abstraktnega organa, temveč odgovorne osebe na ustreznih položajih. Mislim, da je situacija enaka po vseh državah in da ste v Švici nekaj izjemnega, ker tožite akterje. Veliko sreče. Kdaj bodo prve obravnave? Kako dolgo računate do zaključka procesa? Und haben die ersten Vernehmungen schon stattfinden?
Res je, da so podobne razmere v vseh državah enake. Če pogledamo z vidika prizadetih državljanov, je bil povsod prisoten velik pritisk za cepljenje. Nikjer pa ljudje niso bili zares izčrpno in pravilno obveščeni. Vendar je pravni položaj v Švici poseben. Imamo privilegiran položaj, saj imamo nacionalni organ, ki deluje neodvisno od Evropske unije ali drugih mednarodnih organov. Odločati se mora samostojno. Odgovoren je samo avtonomnemu švicarskemu pravu. V Evropski uniji temu ni tako. Države, članice Evropske unije niso samostojno odločale o učinkovitosti in dopustnosti teh napačnih snovi, temveč je to storila Evropska agencija za medicino, to je EMA na evropski ravni. To državljanom Evropske unije in odvetnikom Evropske unije praktično onemogoča izpodbijanje teh odločitev. Ampak kljub temu si nekateri vztrajno in zelo strokovno prizadevajo, na primer doktorica Renate Holzeisen, ki je na tem področju opravila neverjetno pionirsko delo. Zdaj pa preidimo k vašemu vprašanju. Kdaj bodo prve obravnave? Kako dolgo računate do zaključka procesa? Prva obravnava bo potekala februarja. Oškodovanec bo poročal o nastali škodi na svojem zdravju. Poročal bo o slabih informacijah, ki jih je kot žrtev cepljenja prejel od zdravnikov. In to je le začetek večjega procesa. Vendar pa še ne vemo, kdaj bodo potekala prva zaslišanja obtožene strani. Od pristojnega švicarskega organa, to je Urada generalnega državnega tožilstva Švice, še nismo prejeli nobenega datuma. Do prvih zaslišanj bo verjetno preteklo še precej časa. Zato smo ne le sklicali konferenco za medije, marveč smo nadaljevali z delom in julija 2022 posodobili dokaze. Zur aktualisierung dieses Werkes und wir werden eine aktuelle Fassung in den nächsten Wochen. V naslednjih nekaj tednih bomo pripravili posodobljeno različico, v kateri bomo dokončno ocenili in ovrednotili celotno obdobje opazovanja oziroma obdobje odobritve cepiva teh prvih dveh let. To pomeni, da povečujemo pritisk na preiskovalne organe in da bomo predstavili več žrtev, zato menim, da lahko pripomoremo k temu, da se ta postopek ne bi zavlekel. Mi vam želimo veliko sreče. No, hvala. Slišali smo, da je bila vložena še ena odmevna obtožnica, in sicer vašega švicarskega bankirja in milijarderja Pascala Najadija, ki ima tudi mednarodni vpliv in se sam ima za žrtev posledic cepljenja. Tudi tukaj sodelujete? Ne, v to kazensko ovadbo nisem vpleten. Gospoda Najadija nisem osebno poznal. Tako kot vi, sem tudi jaz za to kazensko ovadbo izvedel šele iz medijev. Na to sem se o tem sam pozanimal, on pa je tudi objavil podlago za svojo kazensko ovadbo. Lahko jo preberete in je, če želite, najboljša možna ustreznica naši kazenski ovadbi v smislu preprostosti in razumljivosti.
Pod naslovom Zloraba položaja je sedanjega predsednika konfederacije in ministra za zdravje Alena Berseta obtožil zlorabe položaja s tako preprostim razlogom, da ga je lahko omeniti zelo na kratko. Alain Berset je konec oktobra 2021 v informativni oddaji povedal, da lahko s tem potrdilom, mislim, da se mu reče zelena izkaznica Green Pass, vse tako se imenuje v Italiji in Evropi, dokažete, da niste kužni. To je povedal dva meseca potem, ko je Virginie Maseret, vodja oddelka za nadzor okužb na njegovem ministrstvu za zdravje, na tiskovni konferenci, mislim, da je to bilo 2. ali 3. avgusta 2021, povedala, da je približno enako, če so ljudje cepljeni ali necepljeni. Obe skupini so okužbo širili enako pogosto. To pomeni, da iz potrdila, torej zelene izkaznice, ne morete dobiti epidemiološkega ali medicinskega zaključka. Prav nič ne dokazuje, ali je človek kužen ali ne. Pa vendar je trdil, da je tako. To je tako pomembno, ker je konec oktobra v Švici potekalo zelo pomembno glasovanje, in sicer o drugem referendumu o novem zakonu. In prav zelena izkaznica je bila na kocki, in če minister za zdravje, vrhunski strokovnjak za javno zdravje pravi, da je namen tega potrdila dokazati, da človek ni kužen, je to zelo narobe. Potem so ljudje prevarani, ker so se odločili voliti za novi zakon o COVID-19. In seveda so bili vsi zavedeni tudi glede svoje osebne odločitve, ali želim biti cepljen ali ne. In da, to je zelo učinkovita kazenska obtožba. Moram reči, seveda tudi tukaj velja domneva nedolžnosti, to je povsem jasno, vendar moram povedati, da minister ne sme nikoli storiti česa takega. Svojim ljudem ne sme reči, pojdite in glasujte za ta zakon, ker lahko s tem potrdilom dokažete svoje zdravje, čeprav dobro ve, da je to narobe. Zato je to vsaj politično gledano razlog, da odstopi. Predvsem pa se tožitelj drži teh izjav in resnično upam, da bo ta kazenska ovadba uspešna. Nisem najbolj razumel, ali referendum še bo, ali je že bil. Tako je. Trenutno imamo, prej sem omenil, drugi referendum. Prvi referendum je bil konec oktobra 2021. Referendum, ki ga vi omenjate, pa je nov referendum. In ta se ponovno nanaša na zakon COVID-19, ki pomeni razširitev prejšnjega zakona do 30. junija 2024. Worin unter anderem eben festgehalten sind, die Möglichkeit, Zertifikat einzuführen. To je novi COVID-19 zakon, o katerem predvideva med drugim možnost uvedbe zelene izkaznice, možnost odreditve obveznega testiranja kadarkoli, omejitve gibanja in podobno. Vse to naj bi bilo brez dodatne utemeljitve mogoče izvajati do 30. junija 2024. V nasprotnem primeru bi brez podaljšanja ta zakon prenehal veljati že konec lanskega leta. In sam sem sodeloval v skupini izvedencev kot predsednik švicarskega odbora pravnikov. Se ta zakon podaljšuje protiustavno stanje. Einen verfassungswidrigen Zustand verlängert. Zvezni svet ima še vedno več pristojnosti, kot jih dejansko potrebuje. Tega pa mi ne potrebujemo. Predvsem smo videli, da je to potrdilo neuporabno.
Tudi PCR testi so neuporabni, se v tem kontekstu sploh niso učinkoviti in niso sposobni odkriti okužbe. Vse to je znano že dolgo časa. Zadnje, kar bi si zdaj lahko predstavljali, bi bila prav razširitev teh pogubnih metod, ki so se izkazale za neuporabne ali celo škodljive. Dieser katastrofalen Methoden, die sich als nutzlos erwiesen haben oder sogar als schädlich. In po več kot dveh letih poskusov, da bi prepričali sodišča in javnost o teh napakah, sedaj je treba govoriti že o lažeh, je edina možnost, ki nam je ostala, da v tem okviru izvedemo referendum. Die uns noch bleibt in diesem Zusammenhang, das Referendum zu ergreifen. In močno upam, da bo referendum pripeljal do tega, da se ta zakon ne bo podaljšal in da bo razveljavljen. Pred časom sta bila pri vas že dva referenduma in nista bila izglasovana. Točno tako. Želite vprašati, zakaj menim, da nam bo pa tokrat uspela? Seveda se to sprašujemo mi vsi, zlasti mediji in tisti, ki se s tem vprašanjem še nikoli niso ukvarjali. Lahko vam povem, zakaj nam bo uspela. Menim, da so Švicari razumeli, da so bili ogoljufani in da so jih goljufali ves čas. To pa ni značilnost moderne družbe ali moderne države, ohranjanje in prikrivanje ugotovljenih napak. Vseeno je, kdaj so pričeli uveljavljati te metode, bodi si marca 2020, aprila ali maja. PCR testi, lockdowni in podobno, to je bila nekakšna panična situacija. Tudi same informacije so bile nezadostne, toda s časoma dobite vedno več zanesljivih informacij in morate, ne glede na to, ali ste v politiki ali ste poslovnež, v poslovnem, zasebnem ali vojaškem sektorju upoštevati te podatke. To je človeško. To je stvar zdrave pameti. Vse to se žal ne dogaja. Seveda ne samo pri nas v Švici, ampak tudi v vseh drugih državah. A ljudje so to razumeli. Oktobra lani je bilo legendarno zaslišanje tudi v parlamentu Evropske unije, namenjeno Pfizerjevi menedžerki Janine Small. Na vprašanje, ali je bila Pfizerjeva snov preizkušena glede učinkovitosti, je odgovorila, da pred odobritvijo ne, seveda ne. Nismo mogli, ker smo morali stopiti na plin in cepivo tako hitro dostaviti, da nismo imeli časa za takšne preizkuse. Obstajajo še številni drugi primeri. Mislim, da sodoben človek, svoboden človek, ne mara, da mu dolgo časa lažejo. Dokazali bomo, da je bila švicarska javnost v tem primeru prevarana in da se ji še vedno laže. Švicarska vlada ima le en izhod, opravičilo in konec dejavnosti. Zato je treba opustiti ta zakon in začeti ponovno ocenjevati zadnji dve leti in pol. Ne vidim druge možnosti in prej ali slej bo prišlo do tega. Jaz vidim v tem vašem prizadevanju nekaj posebnega. Verjetno bomo vsi odšli živeti v Švico, ko boste zmagali. Ja, also vielen Dank, schauen Sie, es freut mich, wenn Sie... Da, najlepša hvala, veseli me, da mi vidite tako pozitivno. Vendar bi rad povedal, da je v Evropi in po vsem svetu ogromno odvetnikov, ki že od samega začetka trdo delajo in tvegajo. Delajo po dnevi in po noči. Mnogi med njimi so zelo slabo plačani ali pa sploh niso. Z nekaterimi od njih sodelujem in imamo odlično timsko delo tudi s slovenskimi pravniki in pravnicami ter avstrijskimi odvetniki za temeljne pravice, ki so opravili neverjetno delo v boju proti državni samovolji
proti obveznemu cepljenju in so res odlično vložili na desetine, na stotine pravnih pobud in nekatere tudi dobili. Potem Nemčija, seveda Brigitte Röhrig, Beate Barner, zelo veliko odvetnikov, ki so mobilizirali ljudi na ulicah, kot je Markus Heinz, ki je poskušal oživiti zdrav razum. Da, in zdaj sem res le eden od mnogih in poskušam opravljati svoje dela, kolikor je pač v moji moči. Vendar je nekaj posebnega, to je pravni položaj v Švici. To prinaša posebno odgovornost. Če se je mogoče vrniti k racionalnemu, na znanosti, diskurzu in ustavi temelječemu pristopu k takšnim krizam, če je to lažje storiti tukaj v Švici, potem moramo narediti vse, da nam to uspe in da lahko od tukaj iz Švice morda postanemo zgled drugim državam. In v tem smislu čutim določeno odgovornost, saj so te velike organizacije ne nazadnje v Švici, kot so Svetovna zdravstvena organizacija in druge. WHO und andere mehr. Sie haben erwähnt einige Anwälte und Leute, die für diese Sache, also auch für die Menschenrechte. Veliko strokovnega dela v zvezi s človekovimi pravicami pri pandemiji je bilo po svetu že narejenega in zbranega. Naj omenim Corona Ausschuss ali pa ameriškega Roberta F. Kennedyja s Children Health Defense in tudi v samem Evropskem parlamentu je precej opozicije, s katero vi sodelujete. Ali s temi mednarodno dejavnimi osebami in organizacijami tudi sodelujete? Also sind Sie auch mit nicht nur hier, sondern zum Beispiel im ganzen Welt auch in eine Verbindung sind. Ja, das ist richtig. Da, to drži. Imam redne izmenjave z odvetniki organizacije Children's Health Defense in strokovnjaki na splošno, ki jih organizira in usklajuje organizacija Children's Health Defense. Organisiert und koordiniert werden. Und ja, Sie haben es erwähnt, in da, omenili ste Evropski parlament. Tam imam dobre stike z nekaterimi parlamentarci in tam je glavna tema Svetovna zdravstvena organizacija. Tam se bim skupaj s piloti lani poleti, mislim da 5. julija, povabljen tudi v Strasburg, v veliki parlament Evropske unije, na tamkajšnjo lokacijo. Tam so se pogovarjali o majhnem prostoru skupaj s piloti in lahko predstavili njihov položaj. Skupaj s pilotko, stjuardeso in francosko odvetnico Diane Protak. Da, zato je povezava z evropskimi poslanci zelo dobra. O tej majhni skupini, ki je zelo dejavna in jasna, ter se zavzema za temeljne pravice in razumno obravnavo celotnega pojava korona, je treba povedati več. V letu 2023 bomo zagotovo okrepili naše sodelovanje, se mora biti po mojem mnenju v tem letu kocka vržena. Za nami so 3 leta pandemije. To so tudi 3 leta velikega trpljenja in nesreče, ki so temeljila na velikem konstruktu laži. Zdaj je treba to mrežo laži raztrgati od A do Ž. In to bomo tudi storili. Skupaj. To lahko storimo le skupaj. Spremljate dogajanja in sodelujete pri obrambi človekovih pravic, tudi pri dejavnostih Svetovne zdravstvene organizacije. Pripravlja se podpis držav sveta s smernicami Svetovne zdravstvene organizacije za delovanje v bodočih pandemijah. Mnogi sestanki
so skriti pred javnostjo. Bill Gates je dejal, da bo potreben tim strokovnjakov, ki bo stal, še enkrat ponavljam. Bill Gates je dejal, da bo potreben tim strokovnjakov, ki bo stal približno 150 milijard dolarjev na leto, ki bo deloval pod okriljem Svetovne zdravstvene organizacije. Potem seveda tudi proizvodnja in prodaja cepiv in predana pristojnost držav v roke Svetovne zdravstvene organizacije in obvezno cepljenje. Države so že uskladile zakonodajo, tudi Slovenija. Kaj se dogaja? Kakšne so nevarnosti? In kako daleč smo do podpisa držav? To je veliko vprašanje. Menim, da je treba pri Svetovni zdravstveni organizaciji vedno upoštevati, da je bil cilj te organizacije, ki je bila ustanovljena leta 1948, v skladu z njeno ustavo varovanje zdravja ljudi po vsem svetu. V zadnjih letih pa opažamo, da ne ščiti zdravja ljudi, temveč interese velikih farmacevtskih kompleksov in podjetij. To je razvidno iz dejstva, da metode, ki se uporabljajo za odkrivanje domnevne pandemije, niso bile v nobenem trenutku podvržene nobenem nadzoru. Še enkrat moram omeniti test PCR, ki ga imajo za domnevni zlati standard in nič drugega ni dovoljeno, čeprav natančno vemo, da ta metoda ni primerna za odkrivanje bolezni. Na splošno pa Svetovna zdravstvena organizacija v zadnjih 2,5 do 3 let še ni opravila neodvisnega pregleda. V vojski bi temu rekli after action review, pregled po akciji, ki bi moral biti precej kritičen, samokritičen, po domače, kje smo bili dobri in kje se moramo še izboljšati. Ob zadnjem letnem srečanju maja 2022 v Ženevi so drug drugega trepljali po ramenih in pri tem izhajali iz predpostavke, da so vse opravili zelo dobro, da so delovali s preverjenimi metodami. Edina težava, ki se je pojavila, je bila, da so imeli premalo cepiv in da niso mogli dovolj hitro oskrbovati vsega sveta. Na podlagi tega se zdaj pomikamo v prihodnost, cilj pa je enak, ne glede na to, ali ga imenujemo nova pandemična pogodba ali dogovor. Po domače, Svetovna zdravstvena organizacija želi več moči in še več denarja. In to po tako sramotni organizaciji, da ne rečem namernemu načrtovanju globalne pandemije, ki se je rutinsko podaljševala celo vsakih 6 mesecev. V mednarodnih zdravstvenih predpisih obstaja odločba v 12. členu, ki generalnega sekretarja Svetovne zdravstvene organizacije pooblašča, da de facto sam razglasi mednarodno izredno zdravstveno stanje. Izredno zdravstveno stanje mednarodnega pomena. Po domače, temu pravimo pandemija. To se je redno podaljševalo in zdaj smo še vedno v takšni domnevni pandemiji. Posledica tega je, da imajo vlade v posameznih državah izgovor, da si prisvojijo dodatna, to je posebna oblastila in jih obdržijo. Lahko jih ukinejo kot temeljne človekove pravice, lahko ukinejo temeljni ustavni red, lahko odpravijo delitev oblasti in podobno. Z drugimi besedami, ni neodvisnega nadzora nad državnimi dejanji. Vse to je povezano z neizrekljivim statusom te pandemije, izrednim mednarodnim zdravstvenim stanjem. Svetovna zdravstvena organizacija pa želi, da bi lahko pandemijo razglasila še prej, iz še več razlogov in še lažje. Takšen je torej položaj.
In ta nenasitna moč, ta potreba pomoči Svetovne zdravstvene organizacije je še posebej očitna v dejstvu, da jo nameravajo uveljaviti povsem konkretno, kot je razvidno iz osnutka spremembe mednarodnega zdravstvenega pravilnika iz leta 2005. Ganz konkret beabsichtigen, man sieht das an einem Entwurf zur Änderung der internationalen. Zdaj je na voljo aktualni osnutek z konca novembra, ki je bil po mojem mnenju objavljen v začetku decembra lani, s številnimi spremembami. Najbolj zaskrbljujoča sprememba pa je, da je bil v prvem odstavku tretjega člena, kjer še vedno piše, da je treba pri izvajanju epidemiološko motiviranih ukrepov vedno upoštevati človekove pravice, ta člen črtan. Z drugimi besedami, človekove pravice ne bi smele več igrati nobene vloge. V zadnjih dveh letih in pol seveda sploh niso imele večje vloge. Keine große Rolle mehr gespielt, aber immerhin konnte man sich vendar jih je bilo vsaj še vedno mogoče preklicati. Še vedno se je bilo mogoče sklicevati na prvi odstavek tretjega člena in s tem na nacionalne temeljne pravice. Če bo Svetovna zdravstvena organizacija želela, ne bo več mogoče storiti niti tega in to kaže, kam gre naše potovanje. To je nenasitna, neomejena in nenadzorovana moč. Na ravni Svetovne zdravstvene organizacije z neomejenimi planemijami, planiranimi, načrtovanimi pandemijami na eni strani in popolno brezpravnostjo ljudi na drugi, kar se imenuje tudi distopija. In tu se moramo vsi pravniki in vsi ljudje skupaj z vso jasnostjo zoprestaviti takšnemu razvoju. Letos si bomo skupaj z odvetniki iz drugih držav in politiki vsekakor prizadevali, da do tega ne bi prišlo. Ta razvoj, ki si ga želijo Bill Gates ter njegovi prijatelji z področja farmacije in informacijske tehnologije, se pod nobenim pogojem ne sme zgoditi. Mi pa si bomo po najboljših močeh prizadevali, da se to ne bo zgodilo. In dafür werden wir uns 200% einsetzen. Was sind nach Ihrer Ansicht Wege aus dieser schwierigen Situation? Kaj je po vašem mnenju rešitev? Ljudje sprašujejo, kaj lahko naredimo, da zaščitimo človeške pravice ob pandemiji in preprečimo pripravljene načrte. Was glauben Sie, was ist zu tun? Ja, das ist eine schwierige Frage. Das Wichtigste ist, dass wir uns als Menschen sehen. Da, to je težko vprašanje. Najpomembneje je, da se vidimo kot ljudje. Ne glede na to, ali imamo drugačno mnenje ali ne, ali smo cepljeni ali ne. Na skupni podlagi državljanov moramo dobro sodelovati. Moramo pa imeti tudi več znanja, tudi zato, da bi bolje spoznali tveganje cepljenja. Zelo previdni moramo biti pri tistih ljudeh, ki so bili cepljeni in ki so že naredili ta korak, ter imajo morda zdaj celo poškodbe. Tem ljudem moramo pomagati. Zato je v odnosu z drugimi ljudmi potrebno veliko psihologije in človečnosti. Vedno se moramo zavedati, da moramo ostati na temelju prava in človečnosti. Toliko o splošnosti. Zelo pomembne so seveda informacije, ki jih moramo ponuditi v obliki vprašanj. Če na primer ljudi vprašate, ali verjamete v te številne neuspehe pri cepljenju ali upadec števila rojstev, ali verjamete v te velike nepravilnosti pri nenadnih in nepričakovanih smrtih, ali je to res lahko povezano s podnebjem, ali res verjamete v to? Kakšna je vaša razlaga? Te stvari morajo ljudje vedno rešiti sami in ko je oseba pripravljena razmišljati o teh vprašanjih, lahko začnete z informiranjem. To je najpomembneje. Da, na ravni odvetništva. In tukaj menim, da moramo na tem področju hitro pripraviti zelo dobre pravne povzetke in jih tudi zagotoviti ljudem, torej tisti, ki smo se lotili te naloge.
Resnično upam, da se nam bodo pridružili še drugi odvetniki in razumeli, kaj je zdaj na kocki, ker naj bi se vse skupaj zgodilo zelo hitro. Omenili ste Billa Gatesa in še druge, pritiskajo na plin, želijo, da bi nova pogodba Svetovne zdravstvene organizacije o pandemiji začela veljati prihodnje leto. To se jim ne more zgoditi dovolj hitro. Želijo tudi, da bi nova tehnologija mRNA postala nova univerzalna standardna tehnologija za vsa cepljenja. Predstavljajte si to. Do zdaj nismo imeli nobene zgodbe o uspehu in to naj bi postal nov standard. Področji je še veliko. Menim, da lahko preko mostu človeštva dosežemo druge ljudi. Torej ne z očitki. Izjema so sodniki, ki so zdaj več kot 2,5 leta odgovorni za svoja dejanja, za svoje izjave, pa njih moramo ukrepati s kazenskimi obtožbami ali političnimi pobudami. To je jasno. Razen, če se opravičijo. Preveč se mi je mudilo, priznam, mea culpa in odstopim. Takrat imamo novo situacijo. Dokler pa bodo ti ljudje lagali in ostajali na položajih, se moramo pravniki, borci za državljanske pravice in politiki na pravi strani močno boriti proti tej mreži laži. Da, vendar tudi jaz nimam ključa modrosti. Do rešitve lahko pridete po številnih drugih poteh. Najpomembnejše je, da ostanemo skupaj in si pomagamo. In eno pot ste že odprli s svojim povabilom, ki sem ga sprejel. To dokazuje, da moramo sodelovati preko meja, kadarkoli je to mogoče. Zelo sem vesel, da ste mi dali priložnost spregovoriti vašim gledalkam in gledalcem. To je odličen prvi korak. Delati skupaj. Vielen Dank. Also, ich freue mich auch, dass Sie Tudi mene veseli, da imate zaupanje v še delujoče pravo in tako še vedno verjamete v pravno rešitev v svetu in državah. Ko sami ugotavljate, da so sodišča danes veliko krat že skorumpirana in krivično sodijo, v prid planiranim načrtem, laži in denarju. Also, ich bedanke mich für diesen Interview und wünsche Ihnen Zahvaljujem se vam za ta intervju in vam želimo veliko uspeha pri obrambi človekovih pravic. Aus meinem Herz herzlichen Dank für Ihre Interview. Vielen Dank. Ich bedanke mich bei Ihnen, Herr Zoran Odela. Zahvaljujem se vam, gospod Zoran Odela, za povabilo. Zelo sem bil vesel, da sem se lahko pogovarjal o teh stvarih. Želim vam vse dobro, prav tako pa tudi ljudem v Sloveniji, ki jih toplo pozdravljam. Veselim se nadaljnjega sodelovanja. Hvala lepa vam. Vse najboljše tudi vam.